Pozdravljeni v novem liveu, kjer bom kot vsak četrtek odgovarjal na 3 vaša vprašanja, ter vam s tem pomagal bolje razumeti, na kakšen način si lahko z AIQ metodo in AIQ odnosi pomagate pri iskanju rešitev za vaše kronične probleme, kako jih omiliti ali tudi odpraviti. Današnje prvo vprašanje. Ker vem, da smo za otrokova kronična stanja odgovorni starši, me že dlje časa mučijo sinova ponavljajoča se vnetja ušes. Star bo 3 leta, vnetja pa so kljub preventivi vedno močna in gnojna. Ali gre tudi v tem primeru za povečan pritisk v njegovem telesu, v glavi, ki se bojuje z zunanjim pritiskom, ki ga ustvarjamo v okolju, ali je razlaga kaj drugačna? Zelo sem pozorna na to, da okolje za otroka umirjam in uravnovešam. Seveda mi to uspeva na zavestni ravni, še manj pa na podzavestnem nivoju, ker imam še veliko dela. Hvaležna bom za vaše mnenje in odgovor. Glede na to, da so kronična oziroma ponavljajoča se vnetja ušes, je v bistvu odgovor ali pa razlog za tako stanje kronično povišana napetost, še posebej v tem primeru v glavi, se pravi v bočnem delu glave, tam okrog ušes, katerih namen je to, da zmanjša sposobnost jasnega in učinkovitega delovanja sluha in na ta način v bistvu preprečuje ali zmanjšuje sposobnost otroka, da nekaj sliši, oziroma najpogostejši sta dve stanji, pri katerih opazimo ali pa imamo kronično vnetje ušes pri otroku. Prvo je to, da otrok dobesedno ne more več poslušati določenega verbalnega izražanja v družini, ali enega ali obeh staršev, in zaradi tega, ker ne more tega poslušati oziroma se ne more primerno odzvati na slišano, razvije povišan pritisk okrog ušes. Zaradi tega je pritisk na notranji strani ušesa povišan in s tem v bistvu, ker je višji notranji tlak v ušesu, se zmanjša občutljivost ušesa in sposobnost, da sliši, zaradi tega, ker slišanje je v bistvu odvisno od razlike med zunanjim in notranjim tlakom na eni in na drugi strani bobniča, in višji, ko je notranji tlak na notranji strani bobniča, enako je močen pritisk zraka v obliki zvoka na uho aktivira oziroma ustvari manj močen signal, ki gre iz ušesa v možgane in s tem v bistvu zmanjša sposobnost, da otrok sliši, in na ta način v bistvu umiri ali pa naredi selektivno gluhoto, ki jo vsak občasno sproži v obliki kroničnega vnetja enega ali obeh ušes. Drug razlog, ki je pa tudi pogost ali pa mogoče celo pogostejši, pa je, da otrok v bistvu s svojim vnetjem ušes razbremenjuje običajno mamo, materino nezmožnost, da bi tisto, kar sliši in jo moti, ovira, ogroža ali omejuje, spremenila v dejanje, oziroma da bi na podlagi tega, kar posluša, izvedla dejanja, s katerim bi vplivala na okolico, da ne bi več tega poslušala oziroma da ne bi kar naprej poslušala ene in iste probleme, ene in iste stvari, se vrtela okrog enih in istih odnosov, problemov in kar naprej govorila v prazno. Seveda, ker v takem primeru, ko posluša nekaj ali nekoga, ki govori nekaj, kar jo moti, ovira, ogroža, imenuje, seveda se zaradi tega, ker sliši, ustvari povišan pritisk v telesu, in ta povišan pritisk v telesu je namenjen temu, da nas tisto, kar nas zmoti, tisto, kar slišimo in nas zmoti ali moti, bi morali spremeniti v obliko kinetične energije, s katero bi se odzvali na slišano in uredili to, kar ni primerno.
za kar pa potrebujemo določeno raven čustvene zrelosti. In zdaj, če primerne čustvene zrelosti oseba nima, potem to energijo, ki jo slišano sproži v njemu, se pravi odziv na slišano, ki je običajno v primerih, ko ima otrok ponavljajoča se vnetja ušes, je tak odziv starša, običajno mame, alergičen na tisto, ali pa je nekdo, ki mu govori stvari na njega, se pravi je starš na nekoga, ki mu govori, alergičen, to povišano energijo, ki jo ima na področju ušes, potem otrok prevzame nase in jo v bistvu izrazi v obliki močnih bolečin, vezanih na uho oziroma na vnetje ušes, in na ta način v bistvu tudi staršu kaže, kje je problem pri njem, katero čutilo starš ne upošteva, v tem primeru seveda sluh oziroma ušesa, in da je gluh na določene stvari, določene odnose, določeno vedenje, in seveda otrok zaradi tega potem skozi bolečino sprošča in umirja situacijo, v kateri se vse skupaj nahaja. V obeh primerih je, ko se ali če se za urejevanje ali omilitev ali odpravo kroničnih vnetij ušesa pri otroku uporablja pristop AEQ, oziroma v tem primeru bolj specifično AEQ odnosi, se dela na tem, da se pri materi ali očetu ali pri obeh dela na tem, da povečujeta svojo sposobnost zaznavanja notranjega počutja. Tukaj imajo glavno funkcijo AEQ vaje, in zraven se dodaja razlaga, pri kateri v bistvu lahko bolj jasno razumeta, zakaj pride do takega prenosa energije in bolečine in na katerih področjih svojega življenja ne zmoreta tisto, kar slišita, spremeniti v primerna dejanja, da bi odpravila tisto, kar poslušata, s tem in s tem zmanjšata alergično reakcijo na določen zvok oziroma na določene besede. In bolj ko ta del urejujeta ali ureja ali urejujeta, manjša je potreba ali zahteva, da se ta napetost povišana potencialna energija na področju otrokovih ušes sprošča in spreminja v kronično vnetje, in s tem v bistvu uredi problem. Drugo vprašanje. Zanima me osvetlitev težav z moško erekcijo skozi AEQ metodo. Pri možu gre za nezmožnost vzdrževanja erekcije med spolnim odnosom. Zdravstveno je vse dobro, pod večjim pritiskom ni, privlačnost med nama je. Pravi, da ni normalno, da mu med spolnim odnosom ima konstantno močno erekcijo. Mene pa skrbi, ali je res tako, saj se s tem soočam prvič. Ali je stanje, da je erekcija nedosledna, se pravi penis med spolnim odnosom velikokrat nabrekne in uplahne nedokončno, ampak pride v precej mlohavo stanje, normalna za zdravega moškega v poznih 30 letih, in kaj storiti. Tako stanje, se pravi moška erekcija, v tem kontekstu definira, kakšna je kvaliteta medsebojnih odnosov med moškim in žensko, oziroma v tem primeru bolj specifično gledamo, kako bosta oba, tako moški kot ženska, reagirala na večjo sprostitev, ki jo prinese bolj kvaliteten, bolj poln in bolj odločen z tega vidika spolni odnos, ki seveda zaradi tega, ker je erekcija močnejša in bolj kvalitetna, pride tudi do večje sprostitve energije pri spolnem odnosu, in zaradi te sprostitve energije oziroma sprostitve pritiska, še posebej po orgazmu enega in drugega, pridemo v stanje sproščenosti in zadovoljenosti oziroma zadovoljstva in zadovoljitve. Problem pri zadovoljstvu ali zadovoljitvi pa je, da za sabo da sproži močno in relativno hitro znižanje napetosti v telesu,
se pravi telo se sprosti, se pravi površina telesa se sprosti kot taka in sproščanje telesa za sabo potegne problem, če ima oseba v notranjosti telesa potlačene občutke, spomine, čustva, odzive, ki jih z kronično mišično zakrčenostjo drži stran od zavesti in s tem stran od površine telesa, ter na ta način te nezaželjene, moteče, neugodne, neprijetne občutke drži potlačene v notranjosti telesa. In zdaj, bolj ko je spolni odnos pravilen oziroma bolj ko je spolni odnos ljubeč in omogoča višjo povezanost dveh oseb v višjo medsebojno povezanost, bolj v bistvu zahteva sproščeno telo, bolj v bistvu zahteva sproščeno, zmanjšano notranjo napetost in v bistvu sploh na začetku spolnega odnosa parasimpatično stanje, ker v parasimpatičnem stanju imamo v bistvu tenko kožo, skozi tenko kožo, mehko kožo, sproščeno telo občutimo zadovoljstvo, hrepenenje, poželenje nasprotne, se pravi partnerja, in seveda pri tem pride potem do postopnega dviganja vzburjenosti. Vzburjenost seveda je povezana z dvigom notranjega pritiska v trebušni votlini, ki se postopoma dviguje in se prenaša iz moškega v žensko in iz ženske v moškega, dokler ta pritisk ne naraste do zgornje meje, ki jo čustvena zrelost enega in drugega omogoča, ker se potem skozi hitro sprostitev spremeni v orgazem in skozi hitro sprostitev in orgazem v bistvu se spremeni v energijo, ki povezuje dve somi in jih združi v eno, hkrati pa v bistvu še dodatno sprosti notranjost telesa in oba postavi v močno parasimpatično stanje oziroma v močno stanje zadovoljenosti in zadovoljitve in zadovoljenosti, ki pa vodi v nizko mišično napetost in takrat se pokaže v bistvu, kakšno je naše notranje stanje v resnici. In takrat se v bistvu te notranje stvari, sence, ki jih imamo, če jih imamo, izrazijo. In zdaj, če je takih potlačenih ali popačenih notranjih občutkov v trebušni votlini, tako moškega kot ženske, veliko in čustvena zrelost ni primerna ali pa ni primerno visoka, da bi lahko se soočili s temi negativnimi posledicami sicer pozitivnih občutkov, pozitivnih dejanj, kot je recimo spolen odnos, potem se nam upira ali ne želimo na podzavestni ravni ali pa podzavest nam ne dovoli, nas vodi v načine in vpliva na naše telo in na naša dejanja med spolnim odnosom, ki onemogočajo in ne dovoljujejo popolne sprostitve ali pa dovolj velike sprostitve, ki bi sprostila mišične napetosti in bi do naše zavesti ali pa na površino našega telesa pripeljala čustva ali občutke, ki jih prikrivamo, skrivamo in potlačimo, vede ali ne vede. Ker v takem primeru, sploh ko je spolni odnos zaključen in oba uživata v umirjenem, sproščenem sobivanju enega ob drugem, se skozi tenko kožo, ki je posledica takega kvalitetnega spolnega odnosa, izmenjujejo informacije iz notranjosti enega in drugega telesa in seveda takrat, če imamo skrivnosti, če imamo to, kar je Jung določil kot sence, nedorečene stvari in ki se jih tudi seveda polnoma ne vede, smo sramovali ali smo jih morali potlačiti v preteklosti, nam ne ustreza takšna popolna sprostitev in seveda je potrebno potem manipulirati in vplivati na spolni odnos na zavestni in na podzavestni ravni, da ni dovolj dober. In taka spreminjajoča se erekcija, ki jo imamo tukaj v tem primeru, seveda onemogoča, da bi odnos bil takšen, kot je zavestno stanje, kot je bilo napisano, da je zdravstveno vse v redu,
da ni pod večjim pritiskom, sprav zunanjim, in da imata medsebojno privlačnost. Na telesno podzavestni ravni je pa očitno stanje drugačno in je pri enem ali drugem, običajno pa pri obeh, potreba po kronični zakrčenosti telesa, s katero omogočamo kronično potlačitev občutkov, čustev in odnosov, takšna, da ni priporočljivo imeti kvaliteten spolni odnos, ki bi pretirano sprostil za podzavestne standarde eno in drugo telo, ker bi v tem primeru prišli na plano občutki, čustva in vedenja, ki jih ne želimo deliti z drugimi, oziroma smatramo, da če bo druga oseba to začutila, da bo to odvrnilo jo od nas. In v takem primeru dobimo takšno nedokončno, nekvalitetno erekcijo. Seveda, pri moškem še posebej je tudi problem v tem, da ima pritisk, energijo, ki mu omogoča imeti erekcijo v notranjosti trebušne votline, sam penis kot inštrument erekcije pa na zunanji, na površini membrane, in ima med trebušno votlino, ki je vir potencialne energije za erekcijo, in samim penisom vmes membrano, ki jo, če ni dovolj sproščena in prepustna, mu omejuje in otežuje, da bi potencialno energijo iz notranjosti trebušne votline, ki se dviguje med spolnim odnosom oziroma že pred njim, prenesel uspešno v penis in skozi penis potem v žensko. In če ima kronično in močno zakrčen spodnji del trebuha, stegenske mišice, notranje stegenske mišice in deloma tudi mišice medeničnega dna, je jasno, da je v tem neuspešen ali manj uspešen. Seveda zdaj tukaj treba pogledati tudi o tem, ali ima z erekcijo težave tudi pri recimo samozadovoljevanju, ker ni nujno oziroma pogosto je tam drugače, zaradi tega, ker ni strahu, da bi svojo kvalitetno erekcijo pretirano ali pa za podzavestne normative preveč zadovoljil partnerko, in seveda takrat potem tudi podzavest od partnerke vpliva na njegovo telo in mu onemogoča ali pa odsvetuje na tak način, če gledamo, da bi erekcija bila v redu. In v takih primerih je pogosto, da recimo pri samozadovoljevanju doseže erekcijo, ki je konstantna, pri spolnem odnosu pa ne. Še posebej, ko je recimo, če je bolj utrujen ali pa bolj pod stresom, ker se pa potem zaradi tega nezaupanja v lastno telo oziroma v tem primeru v njegovo erekcijo, je tak spolni odnos vedno bolj stresen in v bistvu, čeprav moški ni pod nekim posebnim pritiskom drugače, se zaradi negativnih izkušenj iz preteklosti gre pod večji pritisk že zaradi tega, ker ga gre v spolni odnos, in ta višji pritisk v bistvu še poveča napetost v trebušni steni in še omeji prenos energije iz notranjosti trebuha v penis in s tem v bistvu onemogoča ali otežuje kvalitetno, konstantno erekcijo. Ampak glavni problem je pa v bistvu, ali pa glavni vzrok je v takih situacijah običajno to, da zaradi neprimerne čustvene zrelosti oziroma strahu pred sproščenostjo ali alergičnosti na sproščanje osebi na podzavestno telesni ravni se bojita in ne želita kvalitetne, polne sprostitve, ki jo spolni odnos omogoča, in se v bistvu na tak način ohranjate v stanju anhedonije, se pravi nezmožnosti biti zadovoljen in biti zadovoljen kot tak. In skozi učenje AIKU metode je mogoče postopoma zmanjšati kronično zakrčenost, še posebej v tem primeru v sprednjem delu telesa, se pravi počasi zmanjševati jakost rdeče luči, ker tudi sama rdeča luč oziroma refleks rdeče luči, kronična zakrčenost mišic rdeče luči onemogoča, da bi v bistvu moški do konca opravil gib naprej, se pravi, ko napne mišice zadnjega dela telesa, zadnjice, in porine proti in v žensko,
hkrati pa zaradi strahu, ki ga ima kronično razvitega zaradi različnih dogodkov ali pa ne odpora same ženske na telesno podzavestni ravni, ki ne želi do konca sprostiti telo skozi spolni odnos, ter pogosto je tukaj zraven še tudi nezaupanje v moške kot take, da se ne želi in ne upa do konca sprostiti in prepustiti, ker moškemu ne zaupa na tem podzavestno telesnem nivoju, čeprav zavestno mu lahko zaupa. Pride do tega, da je sunek moškega nedokončan oziroma zavrt ali zadržan skozi to, da ne sprosti sprednji del telesa, sploh na področju spodnjega dela trebuha ali medenice, in je potem tudi ta pretok energije, ki se skozi krčenje ritnih in hrbtnih in zadnjih stegenskih mišic ustvarja v trebušni votlini in potem potuje skozi penis v žensko in potem od ženske se vrača nazaj v moškega in pride do tega zibanja, nihanja energije, nedokončan, nedoločen in prekinjen, in seveda pride do nekvalitetnega spolnega odnosa. Tako da to vsekakor je danes vedno bolj običajno, nikakor pa ni normalno in storiti se da pa, tako kot sem že omenil, da se izboljša sposobnost ukvarjanja z močnejšimi čustvi, ki seveda avtomatsko pridejo s tem, ko imamo z nekom bolj globok, bolj kvaliteten odnos. Nažalost je pa tako, da se pri dvigovanju globine odnosa z drugo osebo najprej na površino pridejo negativne stvari, ki so bile prej prikrite in običajno se zaradi neznanja, nerazumevanja teh procesov par teh občutkov na eni ali na drugi strani ustraši in potem rajše obdržijo nekvalitetne medsebojne odnose ali pa preusmerijo del energije iz partnerskega odnosa na druga področja, ali na posel, ali na otroka, ali na šport, ali na socialno omrežje, nekam drugam, zato da preprečijo in onemogočijo sprostitev, ki bi naredila dovolj tenko kožo, da bi v bistvu prišli v stik z notranjostjo partnerja in on z našo notranjostjo. Tretje vprašanje. Zanima me, kaj je vzrok temu, da so ljudje dolgo samski. In kaj je vzrok temu, da ti je dekle všeč, ji to poveš, greš ta ven, potem pa kar nekaj časa, več kot en teden, ne narediš nobenega koraka, stika, komunikacije, povabila. Je glede na to, da sta si dva všeč, dober potek, je to glede na to, da sta si dva všeč, dober potek, ali je na vidiku samo sabotaža ali kaj drugega. Glavni razlog, da je nekdo dolgo samski, je v bistvu neprimerna urejenost in neprimerna čustvena učinkovitost. Ker zdaj, če je oseba sama, je njegovo življenje, kar se čustvenih odnosov tiče, sprav odnosov med dvema osebama, manj kompleksno, kar pomeni, da ima oseba lahko nižjo čustveno učinkovitost in čustveno zrelost ter višjo senzorno-motorno amnezijo ali odtujenost, ter je lahko sama seboj. Seveda je to nenaravno stanje, sploh če traja dlje časa oziroma če tukaj govorimo o kronični samskosti, je to vedno znak, da je nekaj kronično narobe v sposobnosti, kako ta oseba, ki je kronično samska, zna urejati ali vplivati na to, kakšne ima odnose z drugimi ljudmi in kako se odziva na vplive okolja na njo in kako ona sama lahko vpliva na druge. Zdaj, če so te vplivi nedorečeni, neprimerni, nezreli ali preveč otročji, se pravi, da govorimo o preveliki čustveni nerazvitosti, nezrelosti ali pa po drugi strani tudi preveliki resnosti in premočnem strahu pred sprostitvijo, o katerem sem že govoril prej pri prejšnjem vprašanju, potem taka oseba v bistvu se počuti bolje sama, seveda kratkoročno, kot pa da je v zvezi z nekom,
In seveda kratkoročno na tak način živi bolje ali pa ne živi slabše, dolgoročno pa seveda s tem krši zakon časa in krši osnovno funkcijo človeka kot taka, in to je, da ima, ker je socialno bitje, da ima kvalitetne, primerne, dovolj globoke odnose z drugimi ljudmi, ne seveda z vsakim človekom, ampak da ustvari in da je sposoben ustvariti in obdržati ter nadgrajevati, izboljševati odnos z drugo osebo, kjer postopoma dviguje ta raven spoštovanja, razumevanja in sprejemanja, ter v bistvu imate vedno bolj globok medsebojni odnos, v katerem imate lahko vedno bolj globoka čustva, brez da bi zaradi globine čustev izgubila racionalen nadzor nad čustvi in da bi prevladalo iracionalno, oziroma da imata v iracionalnem delu svojega telesa stvari, ki so preveč negativne, da bi jih delila ali pa izrazila. In v takem primeru je samskost pač najbolj logičen in tudi smiseln kratkoročna rešitev, ker v bistvu ti nimaš celega kupa problemov, ki bi jih imel, če si z nekom. Seveda, po drugi strani pa, zaradi tega, ker si samski, ne moreš v bistvu razvijati svojo čustveno učinkovitost in pridobivati izkušnje, kako se odzivati na odrasel način, se pravi, da več problemov urediš, kot narediš v zvezi z drugo osebo, še posebej, če je ta nasprotnega spola, ker v bistvu biti v učinkoviti partnerski zvezi z osebo nasprotnega spola je težje, kot če si v partnerski zvezi z osebo istega spola, zaradi tega, ker nasprotni spol deluje po dosti drugačni logiki, se pravi, pri žensko vedenje je drugačno od moškega vedenja in obratno, zato se morata, če sta v zvezi moški in ženska, veliko bolj znati prilagajati en drugem in imeti višjo čustveno zrelost, kot jo pa imata se pravi, osebi istega spola v zvezi. Hkrati jim pa to seveda nudi tudi bistveno večji užitek oziroma zadovoljstvo, če imata delujočo zvezo, kjer znata pravočasno in pravilno določiti, kakšen problem imata, kaj se dogaja, kako to poimenovati, kje najdete rešitve, te rešitve izvesti in jih speljati do konca, tako da problem v bistvu urejujeta. In na tak način, če delujeta v skupnem delovanju, v bistvu v partnerski zvezi ali družinski zvezi, pride tudi do veliko bolj učinkovite sposobnosti urejanja problemov, in s tem, bolj ko znata probleme učinkovito urediti, vsak po svoje ali skupaj, pride do tega, da se manj bojita prihodnosti in da sta v bistvu tudi, ko so stvari primerno urejene, lahko sproščena, in da v tej sproščenosti, ki jo imata en do drugega, ne pride do izražanja negativnega vedenja ali negativnih vplivov v iracionalnem delu, v tem potlačenem delu, tako da lahko tudi, ko se sprostita, ko imata mehko telo, tenko kožo, ko sta skupaj doma na koncu dneva in podobno, da v bistvu ne pride do zlorab teh tenke kože, do zlorab zaupanja, do zlorab močnih čustev, ki pa potem seveda uničita ali pa omejita medsebojno zaupanje in peljeta v bistvu manj kvaliteten partnerski odnos. In zdaj, če je oseba samska, to je recimo sem imel tudi na programu za izboljšanje partnerske zveze, ki je bil letos decembra, se jasno vidi, da je v tem primeru polno določenih odvisnih odzivov, ki jih ima ta oseba v podzavesti, ki izvirajo predvsem iz nekvalitetne partnerske zveze njunih staršev, se pravi zveze, v kateri je ta oseba kot otrok rasla in se učila, kakšen je odnos med moškim in žensko, in če ta odnos ni bil učinkovit ali pa delujoč, ali pa obstajal samo zaradi pritiska družbe, tako finančnega ali pa vedenjskega oziroma družbenih norm, da sta starša bila skupaj zaradi drugih interesov, ne zaradi tega, ker bi v bistvu se znala dovolj dobro čutiti, dovolj dobro povezovati,
tudi dovolj tudi kvalitetno skregati, ko imate razlike v mišljenjih in potem najdete boljšo pot. Tak otrok, ko odraste, če izhaja iz toksičnega okolja, čeprav ga definira kot normalnega in ga je sprejel kot pač to je normalno vedenje, nima na podzavestni ravni primernih vzorcev in primerne čustvene zrelosti za kvaliteten odnos z drugo osebo in potem v bistvu ugotovi, da mu je, kar je seveda tudi resnično, boljš biti sam. In v takem primeru, kar je seveda kratkoročna dobra rešitev, dolgoročno se pa izkaže za vedno slabšo rešitev, predvsem zato, ker moško telo potrebuje žensko telo in žensko energijo, žensko telo pa potrebuje moško telo in moško energijo, seveda pod pogojem, da en in drug znata svoje moško pa žensko vedenje zrelo uporabljati, letom primerno, in da ne pride do zlorab moškega in ženskega vedenja, ki je pa v bistvu v večini partnerskih zvez danes prevladujoče in zaradi tega so tudi partnerske zveze preveč plitke, še posebej zaradi problema, ki je danes izredno pereč, in to je, da če hočeš imeti dober partnerski odnos, mu moraš nameniti primerno količino časa in pozornosti, česar pa danes primanjkuje tako na področju časa kot na področju pozornosti, in zaradi tega niti ne želiš ali pa ne znaš imeti, ali se ti pa upira, čeprav ne veš točno zakaj na telesni ravni, imeti bolj globok ali pa bolj poglobljen partnerski odnos, kjer pride do močnejših čustev in posledično, če je odgovorno vedenje vezano na močnejša čustva, tanke kože med njima, takrat, ko je to primerno, kar pa vodi v dolgoročno učinkovit partnerski odnos. In če tega ni, pride do tega, da je oseba samska, ker v bistvu drugače niti dolgoročno ne more biti, oziroma če neprimerna čustvena zrelost in čustvena učinkovitost, oseba zaradi nezmožnosti imeti učinkovit partnerski odnos v bistvu postane ranjena, zagrenjena, ima dovolj slabih izkušenj s partnerskimi odnosi in potem v bistvu spozna, da je boljš biti sama, kot pa z nekom drugim. In tudi to, da en teden potem ne narediš nič, kljub temu, da ti je dekle všeč, je tukaj v bistvu premalo samozaupanja, premalo močna moška stran, premalo močno moško vedenje in dvom v to, kaj delam in kam to pelje. Lahko je pa tudi, kar se pogosto najde, da odrasel otrok v bistvu potem skozi svoje osebno ljubezensko življenje izživi ali živi tisto, kar so njegovi starši želeli, pa tega niso naredili. Se pravi, mama si ni hotela biti poročena, ni se videla v tem ali pa mogla zaradi poroke ali pa veze z moškim se odpovedati svojim načrtom, svojim sanjam, svojim ciljem, ali pa moški obratno, in potem sta v tem, ko sta bila starša temu otroku, v bistvu lahko otrok v njunih telesih in v njunem vedenju čutil, da bi bila velikokrat samska, da bi bilo njihovo življenje lepše, če bi bila samska, ampak se tega zaradi različnih pritiskov in navad, sploh v preteklosti, pač nista odločila in sta ostala skupaj, čeprav na telesno podzavestni ravni tega nista želela, in potem otrok v bistvu dobi referenco, da je bolje biti sam in da je normalno biti sam, in potem v bistvu to tudi naredi, ter s tem v bistvu dokonča tisto, kar oče ali mati nista mogla doseči. Toliko za danes, hvala lepa, pa se vidimo zopet naslednji četrtek. Bodite dobro in lep pozdrav.